A to kar gremo, akcija, ne? Začnem? Smo? Aha, ok. Hej, iščeš... Dihu sem, ne, sej ne. Okay. Ne, ker sem se zmotila. Že po vseh... Tudi ti... Sorry. Zato smo ustvarili... In na moru, sorry. Oh, čak. Kaj je še enkrat začeti? Po kaj je bilo treba, smo se zbrala. Ki jo najdeš. A viš kak, sem mi ful en komar leti, ja vem. Ok, čaki, čaki, čaki. Še enkrat. Preizkusi linijo, ko... Ok. Tega še je bilo takr dobra, ne? Se vem, za fecla se mi. Doma sem celo povedal ene trikrat prost.